Po bolnici te nov Nicole Kidman čakala, ne? Če veš, kaj hočem reči. Aj fajn, ko gre hitro, ne? Če si za volanom, zna biti tudi zelo, mislim, hitra športna vožnja, lahko voznika tudi nagradi. Z zelo posebnimi občutki, ampak veš, je razlika med odgovorno športno vožnjo, ampak pol na drugi strani, ne, pa ne pozapje, pa lahko tudi prehitra vožnja, ki si daje roko z objestnostjo, a bok ne daj z alkoholom. No takrat, takrat pa hitrost postane norost. Dobesedno. Lej, tole ne bo prvo. Pa brez skrbi, da tudi zadnji vlog ne, ko bom govoril o hitrosti. Konc konca smo se te teme lotili že tudi atmosferci. A veš, večkrat ene stvari ponovimo boljš bo. Mislim, se boljše je že. Ampak nekaj lufta, predvsem pred tem, kako izrabljamo hitro vožnjo in potem pogosto plačujemo tudi davk, nekaj lufta je še. Obenem tudi ni prvič, da sodelujem z Javno agencijo Republike Slovenije za varnost prometa. Zdi se mi prav in pomembno, da se lotevamo tem, ki so malo tečne, no. Mrskomu. Jaz dvomim, da obstaja voznik, ki kdaj, pa čeprav nenamerno prekorača ali pa dajmo reči, zapele čez mejo. Pa ne govorim samo o hitrosti, ne. Napake se lahko zgodijo vsakomur. In te stvari si je treba, mislim, če hočeš biti iskren sam do sebe, priznati. Daj mi recimo povej, kolikrat si že slišal za besedno zvezo neprilagojena hitrost. In temu ponovat pa sledijo stavki v stilu zletu z ceste. Ampak veš, stari, kad ti zletiš z ceste. Jele, v najboljšem primeru zletiš nekam tja na pole ali pa na travo, pa mogoče moraš požreti malo ponosa, ki je treba unga s traktorjem poklicati, da te vam potegne. Ben problem. Ampak stari, včasih je pa tam hiša. Ali pa drevo. Ali pa še dost hujš. Včasih je tam lahko človek. In potem, ko se pločevina v delčku sekunde zveriš, nastane smrtna tišina. In ta smrtna tišina, ne, je svoj ime dobila z razlogom. Predvsem pa, če bi vozil malo počasnejš, lani 27. slovenskim družinam ne bi bilo treba obleči črne. Namreč, toliko ljudi, 27, je lani na naših cestah še zadnjič zajel sapo. Drugač pa letos smo že na 7. Od tega, pazi, 3 pešci. Nač krivi. Niti malo. Pač pešec. Poznaš to statistiko, ne? Da če z avtom pri 50 na uro zbiješ pešca, pa ne pozab, da 50 na uro za avto ni nič, ne? Da je to čisto isto, kar bi padel z 10 metrov. Da je možnost preživetja 10-odstotna. A pa te recimo zanima, koliko so stari pa povzročitelji teh 7 usodnih letošnjih. 22, 22, 42, 54, 61, 63, 65. A smo se lepo razporedili, ne? Pa ne pozab, hitrosti lahko totalno sesuje na črte tudi, kaj pa jesem, na drsalkah. Na rolki, se vsem. Rad bi upozoril na par reči, ker zdaj bo postal pa zanimiv. Poglej, 21. aprila bo v več evropskih državah potekal ene vrste maratonski nadzor hitrosti. Pridružila se bo tudi slovenska policija, trajal bo 12 ur, začel se bo že ob 6. zjutraj. Le jaz na to gledam tako, fajn, odlično, da se malo umiri vse skupaj. Take akcije valjda pozdravljam, ampak obenem imam pa tudi en predlog, ne? Zakaj pa sam 12 ur? A? Leto ima 365 dni. Mislim, da bi bilo fejst narobe, če bi se mi generalno tako malo umiril s to prehitro vožnjo. Ok, zdaj pa pazi to. Zate imam par števil, ki ti bodo 100% zanimivi. Lej, leta 2020 pa upoštevi, da smo se vsem malo manj vozili okrog kapunovat, je bilo sam iz naslova hitrosti kršitev 116,180. Stari, jaz ne vem, a imamo mi preveč zdarja. Samo še en poziv bom naredil. Zato, ker se mi zdi, da je zelo pomemben, da ga slišiš. Vse skupaj je zelo simpel. Prvič, bodite pazljivi v naseljih, upoštevite omejitve. Tudi tošelj vam bo hvaležen. Drugič, še posebej paste v bližini šol, vrtcev, igrišč, na prehodih, domovi za ostarele. Tretjič, pazi, ko se vključuješ na cesto, kakršnokoli. Sploh, če prehajaš iz stranske na glavno. Veš, v Lukovci smo imeli včasih eno križišče, ki ni bilo semaforizirano. Naj mrskaj sem tam videl kot otrok. No. Takšne nesreče, težke nesreče, ostanejo v spominu ljudem že sam, če jo slišiš, kaj šele, da jo vidiš ali pa da si del dne. Četrtič, pazi na varnostno razdaljo. Very important. A veš, ker sem nazadnje preveril, ne, ljudje še nimamo balistično hitrega reakcijskega časa, ne vem, antilope. In to sem rekel samo zato, da ti lahko tale klip iz YouTube pokažem.
pravijo, da se je unlev še danes ni ustavil. Petič, daj prosim te lepo, no. Prelagod hitrost, če so vremenski pogoji slabi. Če se švoh vid, ne spolnim gasom v meglo. Se veš, kaj se je zgodil Tom Cruise v Days of Thunder? Po bolnici te nov Nicole Kidman čakala, ne? Če veš, kaj hočem reči. Predvsem pa, in tukaj črpam iz osebne izkušnje in to ti polagam na srce. Če se ti mudi, ne rabiš preveč hitet. Res ne. Če zamujaš, ga ne ser, v izi si ga vzam, na koncu te itak ne čaka nobena medalja. Kvečem v razumevanje, da se živmo človeku vse zgodi. Mrtvemu pa nič več. Nikoli. Folk, ostanimo varni, no. Ostanimo živi, ker ta del je tako precej pomemben, se mi zdi, no. Čist iskreno, tudi če boš pozabil vse, kar si slišal v tem videu. Dej probi si zapomen sam teh ta zadnjih 6 točk. Ali pa ne, dej, ne, tudi sto ne, tudi sto ne. Zapomen si sam ta zadnji stavk. Ostanimo varni, ostanimo živi, ker je to lahko totalno dober. Veš, če si živ, lahko še kaj kdaj počneš pa. Tako da v onih 12 ur v sredo 21 od 6, zjutraj do 6, pozno popoldne je super. Ampak jaz bi to kar raztegnil, na cel let. Dejmo se na cesti obnašati normalno. A čmo? Kdo je za? Jaz dam roko gor. Jaz sem za. A si ti tudi za? Dejmo biti za, no. Lepo se imejte. Pa ne prehitro voziti. Ajde, čau. Ej. Pa come on. En fail se mi je zgodil. Na agenciji za varnost prometa so me prosili, če bi lahko tudi tole jakno na vse skupaj upozaril. Zdaj sem kufr odprl, da bom skate pospravil in sem se... Pozabil sem. Nas tako je hudi. Pardon. Kako smo rekli, ne, živmo človeka se vse zgodi. Ajde.